Zdaj se pa pripravi. Predstava se začenja. Da, gospod. Gledališka skupina Plin, ki deluje v okviru kulturno-umetniškega društva Popotovanje Frana Levstika Čatež, se je v Trebnjem predstavila z novo predstavo, ki so jo poimenovali Cirkus. Zgodba je nekako odsev današnjih razmer v družbi. Cirkus je v bistvu recimo država, okolje, naša občina mogoče, kjer imaš različne like, ki se trudijo preživeti vsak po svoje, s svojimi značilnostmi. Njihovi odnosi so seveda komplicirani, tako kot se za človeške odnose spodobi, ampak prav ti odnosi jih nekako privede do tega, da se zamenja vodstvo v cirkusu, mimo različnih pripetljajev se pa potem nekako porazdeli ta vloga šefovstva in se v bistvu socialistično odločimo, da bomo cirkus vodili skupaj. Med glavnimi liki so kloven Božo, potem imamo artistko Sofijo, balerino Marjuško, vedeževalko Svetlano in našega gospoda direktorja, torej šefa cirkusa. Zgodba v cirkusu, ki se je ves čas zapletala, je bila na trenutke satirična. Pod režijo pa se je tudi tokrat podpisal Luka Bregar. Tekom dogajanja v cirkusu nekako spoznamo človeško naravo, ki je včasih pohlepna, mogoče si želi preveč, hoče iti preko vsega samo za dosego določenih ciljev, tako kot pač je včasih tudi v realnem življenju. In na to smo hoteli opozoriti in to se nekako potem razvije iz čistega šefovstva, iz diktatorstva recimo temu, kako bi se navaden delavec počutil v vlogi šefa in kako se lahko to razplete torej v neko socialno okolje, kjer ima vsak glas pri odločanju. Sliši se zelo politično, ampak ni. Gre samo za to, da nekako glavno sporočilo predstave je odvrzimo maske, bodimo iskreni drug do drugega. To je v bistvu skoraj vse, kar nam je ostalo v teh časih, ko pač se moramo nasmejati, ne zaradi razmer, ki jih imamo, ampak mogoče drug drugemu, pa temu, kako smo lahko borbeni in kako lahko preživimo. Predstavo so Plinovci popestrili številnimi gosti. Med nastopajočimi so bile delno skupina balerin, ki trenira v Trebnjem, pa seveda naše mažoretke. Potem smo imeli še tri mlade in obetavne gimnastičarke. Skratka, bilo je ogromno dogajanja, tudi par plinovskih prijateljev je prišlo, ki smo jih že preizkusili na prejšnjih predstavah. Tako da mislim, da je bilo dogajanje pestro, kar je dokazalo v bistvu tudi udeležba danes. Na žalost imamo v Trebnjem premajhno dvorano in smo morali nekaj ljudi zaprositi, da pridejo jutri na ponovitev. Enostavno, zaradi varnostnih razlogov smo v dvorano spravili ogromno ljudi, bila je nabito polna, ampak enostavno ni šlo več dodatnih. Plin, pač dramska skupina, ki smo jo ustanovili Petra, Luka, Ina in Nika, zaradi začetnic se pač tako tudi imenujemo. Smo seveda pred leti med se vzeli tudi Aljaža. Imena nismo spreminjali, ker pač ljudje nas pod tem imenom poznajo in se nam zdi škoda, da bi pač se zgubil ta stik. Ob tem smo povabili še Aljo in našo prijateljico Beti, ki sta nam pomagali razviti to zgodbo, ker imamo v bistvu po primerjavi s prejšnjimi leti daljšo zgodbo, več komplikacij, več odnosov, več zapletov in smo potem potrebovali tudi več ljudi, ki so nam pomagali seveda to uprizoriti. Ja, mislim, da je najbolje, da ti odeš iz ove države. Ti posluši. Takole se stvari nemaš pogovarjala in tele trpanije, ker postavljajo, jaz tole neče ne verjam, sem že povedala. Pa moraš da podaš cirkus. Pa se boš rešila svega. Z dvema dobrodelnima predstavama, ki se jo je ogledalo prek 600 obiskovalcev, so skupaj z donatorji zbrali več kot 11.000 evrov za pomoč dveletnima Piji in Piki Hraster s Pluske. Deklici imata motnje v razvoju, zato ves čas potrebujeta pomoč. Zato bodo njuni starši zbrana sredstva namenili za drage, a potrebne terapije.